se jih še ne poznate, vabljeni z mano na izlet po cvetočem gospodarstvu Posavja. Posavska regija je dobro poznana tudi kot regija energije in energetike. Hidroelektrarne na Spodnji Savi, termoelektrarna Brestanica in nuklearna elektrarna Krško so strateškega pomena ne le za regijo, temveč za celotno Slovenijo. Ko govorimo o energiji in energetiki v Posavju, pa ne moremo mimo skupine GEN. Svet energije je interaktivni multimedijski center, ki obiskovalcem omogoča poglobljeno potovanje po svetu energije in energetike. V centru vodenja pa poteka uravnavanje proizvodnje električne energije glede na predvideno porabo. V Brestanici, manjšem kraju, ki ga večina pozna po gradu Reichenburg in trapistih, deluje tudi podjetje Unikat Krajnc. Ti izdelujejo darilno embalažo po meri. Šatulje, mape, plakete, večnamenska embalaža in izdelki iz papirja in kartona se že skoraj 20 let ponašajo z neverjetno kakovostjo in unikatnostjo. Od vzorčnikov, covidnih pregrad in stojal za razkožile iz pleksi stekla, vse to vam proizvedejo v podjetju Plastoforum Blanca. V zadnjih dveh letih smo intenzivno delali na novem razvoju uokvirjenega okna in predstavlja dodatnih 50% trga, dodatnega v svetovnem merilu. Plastoforum poznamo predvsem po zaščitah za mize ter po oknih za počitniška vozila. Njihova okna krasijo tako vozila na vseh kontinentih. Posavje se lahko poleg svoje gospodarske pestrosti pohvali tudi z bogatim kulturnim izročilom. Med drugim se je tu, v Kostanjevici na Krki, odvil prvi kiparski simpozij Forma Viva. Morda je ravno to razlog, da so tukajšnji podjetniki tako umetniško nadarjeni. V Kostanjevici na Krki deluje tudi arhitektka Jasmina Bršec. Najdemo jo v objektu, ki je nastal na temeljih Plečnikove Fonove lekarne. Arhitektka, ki se je na samostojno pot podala pred približno letom dni, se lahko pohvali tudi s prenovo nekaterih prostorov v osnovni šoli Jožeta Gorjupa Kostanjevica na Krki. Leta 1945 so se začeli zbirati sevniški mizarji in začeli z obnovo starega pohištva. To so začetki zgodbe podjetja Stilles, ki se danes osredotoča predvsem v opremljanje hotelov. Podjetje je danes ponosno predvsem na inovativno tehnologijo Renew, s katero podaljšajo življenjsko dobo izdelkom. Izdelki so tako vodoodbojni, odporni proti razenju in trdovratnim matičem. Gričevnata posavska pokrajina, obogatena z vodnim virom dveh mogočnih rek, Krke in Save, nudi odlične pogoje za pridelavo lokalnih izdelkov. Te vam ponudijo tudi v gostilni Šempeter. Družina Kunst že tri generacije pomaga širiti prepoznavnost slovenske kulinarike. V gostilni Šempeter je namenil vedno kupun. Rezan oziroma skopljen petelin. Zaradi tega se mu tudi maščoba nabira po celem telesu, je marmoracija mesa drugačna in ta maščoba, ki je seveda zdrava, ki je ok, mu daje sočnost. No, gostilna pa je ponosna prejemnica tudi blagovne znamke Gostilna Slovenije. Je. Posavke in posavci smo že večkrat dokazali, da smo ljubitelji vrhunske kulinarike. No, nekateri, kot je na primer podjetje Špena, pa kulinariki najdejo priložnost za razvijanje svojih podjetniških idej. Podjetje Špena poznamo predvsem po legendarnem smokerju, s katerim so se javnosti prvič predstavili leta 2017 na prvem slovenskem barbecue tekmovanju. Tam so zasedli prvo mesto, kar jih je uvrstilo na svetovno prvenstvo barbecue Jack Daniels. Nov smoker smo razvili v bistvu glede na trenutne tekmovalne trende. Pri novem smokerju, poleg vročega zraka in dima, meso peče še infrardeče sevanje. Zato je v bistvu tudi peka hitrejša, bolj izraziti so okusi. No. Prvi vlak je v Posavje pripeljal v drugi polovici 19. stoletja. No, 100 let kasneje pa se je v Brežicah, natančneje v podjetju Covis, začela proizvodnja različnih proizvodov za železniška vozila. Podjetje se je na mednarodnem trgu uveljavilo predvsem s proizvodnjo visokokakovostnih zavornih diskov za vse vrste železniških vozil, od tramvajev, lokomotiv pa vse do hitrih vlakov.
Posavski regiji največji delež prebivalstva živi na podeželju, kjer so danosti za razvoj kmetijstva, poljedelstva, sadjarstva in vinogradništva. Tega, kako pomembno vlogo igra kvalitetna kmetijska mehanizacija ravno v teh panogah, pa se zavedajo podjetju Ino Brežice. Tu nenehno izboljšujejo konstrukcije strojev, ter se tako prilagajajo zahtevam v kmetijstvu in pri urejanju okolja. Med sremiškimi vinogradi nas pričakajo tri lučke, kjer vam postrežejo z vrhunsko kulinariko. Prav tako pa si lahko ogledate eno izmed največjih lesenih vinskih preš na kamen iz 19. stoletja. Hvala. Tri lučke pa so prejemnice tudi zelenega ključa, ki je vodilni standard odličnosti na področju okoljskega ravnanja in trajnostnega delovanja v turistični industriji. Skozi stoletja so v Posavju delovali pomembni slovenski kulturniki, zato ni nič čudnega, da v Radečah najdemo tudi mojstrsko delavnico Valvazor. Podjetje A-papir iz Radeč ima v lasti blagovno znamko Valvazor, ki se ukvarja z ročno izdelavo papirja. Sama izdelava tovrstnega papirja temelji na tehnologiji poznega srednjega veka in smo ena izmed sedmih tovrstnih delavnic na svetu, ki se še vedno ukvarja z takšno proizvodnjo. Ena izmed takšnih delavnic je tudi še v naši lasti in sicer v Republiki Severni Makedoniji na Ohridu. V okviru Centra za podjetništvo in turizem Krško deluje tudi točka Spot svetovanje Posavje, ki obstoječim in potencialnim podjetnikom in podjetnicam nudi podporne storitve. Registracijo podjetja, svetovanje na različnih področjih, pa tudi izobraževanja in oglede dobrih praks, tudi v sodelovanju z drugimi podpornimi institucijami v regiji. Točka Spot pokriva vse občine v Posavski regiji, v kateri delujejo številna uspešna podjetja, ki se lahko pohvalijo z zanimivimi storitvami in izdelki. Posavje je regija z raznoliko zastopanostjo posameznih industrij. A prav vsaka storitev in prav vsak izdelek je narejen z veliko mero srčnosti in kvalitete. Dobrodošli v Posavju!